Prihajajo v mraku in odhajajo v temi. Prva je v službo prišla ministrica Gjerkeševa. Takoj za njo smo popazili ministrico Majcnovo. Ura je 5 zjutraj, ujeli smo ministra Gašpršiča. Gospod minister, kam pa tako zgodaj? V službo, delamo ful. Kaj pa toliko delate? Delamo tekoče posle, pa to pač te stvari, ki morajo biti narejene, ne? Te veste katere, ne? Hvala. Opravljanje tekočih poslov je za vsako odhajajočo vlado stresno pravilo. Treba je pa spraviti mize, omare in poskrbeti za vso obremenilno dokumentacijo. Minister Karel Erjavec to zanika. Ne, Desus deluje že od začetka na principu brez dokumentov. Mi ničesar ne napišemo in nič ne podpisujemo. Z nikomar nismo sodelovali, čist nikjer nas ni zraven, sploh pa glede na ankete, mi itak nikamor ne garemo. Ura je 10 zvečer, državna uprava že spi. Počas službo zapuščajo še zadnji ministri, ministrice. Gospa Vraničarjeva žel ni bila za štose. Bolj razpoložena je bila pa ministrica Milojka. Aj konec za danes? Kolj ne bo konc. Kako to mislite? Konc bo, ko crknemo vsi pol, bo pa konc. Da gremo še na eno pjačo zlela v opero. Ni šans. Adijo. Gospod Židan, eno vprašanje, če smem. A dajte mi povedati, kako to, da ste po cele dneve v službi, če pa upravljate samo tekoče posle? Kaj se dogaja? Ja, imamo delo, saj do volitev, čuvamo pisarne, ker se krade. Kaj hoče reči, gospod Židan, da se krade, da se vladi zdaj ponovim krade? Ne, ampak če ni predsednika vlade, pol nihče ne ve, kaj točno je treba delati in pol je tako. Kdo potem pa zdaj vodi Slovenijo? To pa ne vem.